Zdaj je čas za kleščenje. Ker obstaja velika nevarnost povratnega udarca, delajte premišljeno in počasi. Delo bo lažje, če boste deblo postavili na višino med pasom in kolenom. Postavite se levo deblo in žagate od spodnjega dela debla navzgor. Stojte trdno in v razkoraku. Žago držite bliže telesu. Žagajte tako s trebušno kot tudi s hrbtno srnjo meča. Žaga naj bo vedno prislonjena ob deblo ali ob bok telesa. Pazite, da se z vrhom meča ne dotaknete veje. Naprej se pomikajte le, ko je deblo med vami in žago. Veje na slemenu oziroma zgornji strani debla lahko oklesite tako, da s hrbtno srnjo meča drsite po deblu. Če je delovna višina zadost, lahko veje na spodnji strani debla oklesite istočasno kot druge veje. Če ima drevo debelejše veje, so le te lahko zelo napete, zato jih začnite klestiti pri manjši debelini in napredujte proti deblu. Da ne pride do stisnjenja meča, žagajte tako, da je meč v navpičnem položaju. Če je veja zelo debela, jo boste morali prežagati z obeh strani. Ocenite napetosti v vejah, da boste lahko začeli na pravi strani. V nasprotnem primeru vam žago lahko stisne. Ko drevo leži na tleh po vsej dolžini, boste veje na spodnji strani pustili za konec, dokler ne oklesite vseh ostalih. Šele na to deblo obrnete. Ko je deblo čisto na tleh, morate paziti, da s konico meča ne zadenete ob oviro, saj lahko pride do povratnega udarca. Ostalo vam je le še prežagovanje. Preden začnete, si drevo dobro oglejte, še posebej, če je deblo debelo. Najprej poskusite oceniti napetosti v lesu. Bodite pozorni na odzivanje debla pri žaganju. Lahko se zgodi, da se zmotite pri presoji napetosti. Stojite stran od reza, saj lahko prežagani del debla odskoči. Pri prežagovanju debla, ki leži prečno na strmino, morate stati na zgornji strani, torej nad deblom. Če je deblo podprto na obeh koncih, je les opognjen in vlakna stisnjena na zgornji strani. Ker je vedno treba začeti žagati na tistem mestu, kjer so vlakna stisnjena, najprej zažagate za zgornje strani. Žagajte približno do tretjine debeline debla ali toliko, da meča ne stisne. Nadaljujte sa spodnje strani, dokler se reza ne srečata. Kadar pa deblo z enim koncem visi prosto v zraku, so vlakna stisnjena na spodnji strani. Iz tega razloga najprej zažagate s hrbtno strnjo meča s spodnje strani. Žagate približno do tretjine debeline debla ali toliko, da meča ne stisne. S prežagovanjem nadaljujete z zgornje strani, dokler se reza ne srečata. Če meč v rezu stisnega ne poskušajte izvleči, bolje je, da žago ugasnete in s klinom ali kakšnim drugim pripomočkom razprete rez in meč sprostite. Ko ste z delom zaključili, je pametno, da žago pregledate in se prepričate, če vse deluje, kot je treba. Naslednjič, ko jo boste potrebovali, boste vedeli, da je varna in pripravljena za delo. Pri redni uporabi žage je vzdrževanje bolj pogosto. Brušenje verige je pomemben del vzdrževanja žage in je razmeroma enostavno pravilo, če upoštevate Husqvarnina navodila in uporabljate njeno opremo. Bolje je brusiti večkrat in malo, kot pa poredko in takrat veliko. Pritrdite žago. Blokirajte verigo tako, da aktivirate zavoro. Izberite začetni rezilni zob. Namestite šablono na verigo tako, da so puščice usmerjene k koncu meča. Brusite pravokotno na členke. Z enakomernim potegom pile obrusite vsak drugi rezilni zob. Nato obrnite žago in nabrusite še ostale rezilne člene. Na približno vsako tretje brušenje rezilnih členov pride na vrsto tudi znižanje in brušenje globinskih zob. Z eno roko dobro držite šablono. V odvisnosti od vrste lesa, ki ga ponavadi žagate, izberite trdo ali mehko izvedbo. Brusite globinski zob toliko časa, dokler se pila ne dotakne šablone. Po določenem številu brušenj, ko je najdaljši del rezilnega člena krajši od 4 mm, je potrebno verigo zamenjati. Odstranite meč in namestite novo verigo.
Pazljivo nastavite napetost. Ohlapna veriga lahko izpade iz žleba, prenapeta pa povzroči prekomerno obrabo meča. Če jo primete in dvignete na sredini meča, se mora podati za približno 1 cm, ter, če jo potegnete, mora mirno drseti po žlebu meča. Določene dele je potrebno od časa do časa očistiti. Odstranite ohišje sklopke in očistite trak zavore verige. Občasno očistite tudi meč. Odstranite pokrov valja in očistite zračni filter. Po potrebi očistite hladilna rebra in dovod zraka. Občasno preverite tudi, če so lopatice ventilatorja čiste, saj od tega odvisna učinkovitost hlajenja motorja. Redno pregledujte tudi ostale dele, da se prepričate, ali delujejo, kot je potrebno. Posebno pozornost posvetite zavori verige, sprožilcu plina. Preverite tudi, ali ni odprtina za mazanje verige morda zamašena in ali je pogonski zobnik cel in ne preveč obrabljen. Vsi vijaki in matice morajo biti vedno dobro priviti. Več o servisiranju žage lahko preberete v navodilih za uporabo. Upamo, da ste izvedeli kaj novega o pravilni uporabi motorne verižne žage. Za začetek se morda zdi, da je vsega preveč, a z malo vaje boste tudi vi kmalu obvladali delo z žago. Če ste začetnik, naj bo z vami nekdo, ki ima že veliko izkušenj. Pred uporabo dobro preberite navodila za uporabo in Husqvarnino knjižico o tehnikah uporabe verižne žage. Upamo, da boste z veseljem uporabljali vašo žago in da boste zadovoljni z rezultati vašega dela.